Doktorica veterinarske medicine Urška Škufca pa nam je pripravila zanimiv nasvet, ki bo v tem času prišel prav mnogim lastnikom psov. Govorila je namreč o kužnem kašlju. Jesenske ohladitve in spremembe vremena so čas, kot tudi naše kosmatince, prizadanejo razna prehladna obolenja. Med najpogostejšimi virusnimi obolenji je kužni kašelj psov oziroma infekciozni traheobronhitis. Podobno kot pri ljudeh pri prehladu, tudi kužni kašelj povzročajo različni virusi, med najpogostejšimi so adenovirus tipa 2, virus parainfluence in pasji respiratorni koronavirus. Vsi ti virusi lahko povzročajo kužni kašelj posamezno ali pa v kombinaciji z bakterijo Bordetella bronchiseptica. Sam potek bolezni je odvisen od imunskega stanja živali, cepilnega statusa živali in pa seveda tudi starosti oziroma morebitnih dodatnih obolenj. Klinični znaki se običajno pojavijo pozno zvečer kot suh, močan kašelj, zelo globok in zakuška tudi zelo obremenjujoč. Samo obolenje, vkolikor je prisotna tudi bakterija, lahko izloča tudi precej sluzi in na splošno kuža celo noč kašlja. Bolezen se prenaša s kapljično, z izkašljajočimi kapljicami, in običajno v malih prostorih, kjer je prisotnih veliko psov. Še najbolj pogosti prostori prenosa so razna zavetišča, saloni za male živali in pa seveda tudi veterinarske ambulante. Klinični znaki se lahko pojavijo že 4 do 10 dni po okužbi, lahko pa trajajo tudi do 2 meseca. Vkolikor je kuža cepljen, ravno tako sicer lahko zboli, vendar je bolezen bistveno krajša in z manj intenzivnim kašljem. Zbolijo lahko živali vseh starosti, še posebej pa lahko prizadane mladičke, posebej tiste pred prvim cepljenjem, ostarele živali in imunsko oslabljene živali, kot na primer tiste, ki prebolevajo rakasta obolenja. Pri blagem obolenju zdravljenje kužnega kašlja sicer ni potrebno, vendar pa je dobro poskrbeti za dober imunski status naše živali, še preden do obolenja pride. Pri tem so v podjetju Melisa založeni kar nekaj izdelki, ki lahko pri tem pomagajo. Eden od njih je Animastrat. Sirup, ki dviguje imunsko odpornost in z vsemi potrebnimi vitamini, minerali in esencialnimi aminokislinami pomaga pri okrevanju po hujših boleznih in pa tudi pri rasti in obnovi celic po raznih poškodbah. Za lajšanje simptomov, ko je kužni kašelj že prisoten, pa imajo pri podjetju Melisa odličen izdelek Pulmo Alfa, ki obstaja v obliki sirupa ali slastnih priboljškov. Z izvlečki bršljana, trpotca in sladkega korena miri suh in dražeč kašelj, zmanjšuje vnetje zgornjih dihal in pomaga pri izločanju sluzi. Vkolikor se znaki kužnega kašlja v nekaj dneh kljub posameznim pripomočkom ne izboljšajo, pa je v vsakem primeru pomembno obiskati veterinarja, se lahko živali vseeno v slabih primerih razvijajo tudi pljučnico.